Tina, lepo pozdravljena. Živijo. Tukaj smo se v bistvu zbrali zaradi tega, ker si v zadnjih letih precej improvizirala, če se ne motim. Sadovi te improvizacije bojo vidni jutri, se pravi v torek zvečer se bo premierno v Kinodvor prikazal tvoj prvenec, Čas za improvizacijo. To v bistvu pomeni, da si v roke prvič v življenju vzela režijske škarice in scenaristično platno in šla po sledi slovenski mladi jazz generaciji. Tako da jaz predlagam, da narediva eno pavzo in pogledava en kratek izsek iz tega, kar je v vmesnem času nastalo. Se strinjam. Jazz, za mene se mi zdi glasba ful privlačna, ne? Mislim, tako nasplošno. Tudi ono, tak, ne vem, frajerska, recimo, ne? Ne vem, predstavlja to neko strast, ki se mi zdi, da je v jazzu ful, ne? Čustev, ki se sprosti v improvizaciji. Improvizacija, recimo, zdaj, da greš ti na sprehod. Najprej se odločiš za levo. Pol pride recimo nek gost in zdaj, ne vem, mogoče si ti bossa. Mogoče tam vidiš iglice, pa si rečeš, ne bom šla tja v gost, ker me bo nekaj pikalo. Pa greš tja levo, recimo. Ne vem, pol vidiš eno fajn jasico, mehko, se mi malo hodi po mehki jasici, ne? Tak, jaz razumem nekako v muski. Greš v eno tako zono, kjer nekako ne veš več, ampak v bistvu mogoče sam grizeš in igraš in greš za nečem, kar mogoče sploh ni zarisano, sploh ni jasno. Mislim, fajn se mi zdi slovenska mlajša jazzovska generacija v tem smislu, zato da vsi ful delajo sploh v zadnje čase. What I'm happy about is that there's one more seed planted in one more region of the globe that is going to sprout some music and some culture called jazz. Spomnim se pač nekega poletja, jaz mislim, da je bilo to leta 2012, ko smo v obdobju kislih kumaric, se pravi, mislim, da je bilo enkrat na začetku ali pa sredi poletja, si morali zamisliti zgodbe, s katerimi bomo malo popoprali delo v spletno stran. In tvoja naloga je bila, da pač prideš na dan z eno zanimivo idejo in mislim, da ni bilo bolj naravne odločitve, kot je bila ta, da si se odločila, da se odpraviš na teren in pogledaš, kaj se dogaja s slovensko jazz sceno. Ne vem, če je bilo glih poletje, mislim, da že prejšnjo zimo, zimo pred poletjem, so se začeli odpirati taki lokali, ki so ponujali to vsebino, malo koncert, pa kakšen jam session, ker so tako hoteli popestriti to svojo ponudbo in ta skupnost, predvsem mladih teh glasbenikov, je to z vsemi štirimi zagrabila in so v bistvu kar pomagali. Mislim, scena se je razživela v enem momentu zelo. Je bil ponedeljek, je bil en jam session, torek, sreda, četrtek. Tako skoraj vsak dan v tednu. Ker vem, da ogromno veš o jazzu in ogromno veš o filmu, me pa vseeno zanima, čez koliko enih dokumentarnih filmov si se recimo sama morala prebiti ali pa si se prebijala, ko si v bistvu spoznavala zdaj to novo govorico. Ja, spomnim se, da je takrat glih mesec bil ta festival dokumentarnega filma, ne, in je bil fokus na glasbene dokumentarce in jaz sem šla jih večino vsaj pogledat. Vem, da sem takrat me čisto navdušil ta Don't Look Back o Bobu Dylanu, ki je zelo na specifičen način posnet in čeprav nisem glih fan Boba Dylana, če to je blasfemija, ampak ja. Ampak me je navdušil ta film, sploh način, na katerega je posnet, kako kamera sledi njemu, kako se ne vtika v dogajanje, kako v bistvu ga pusti, da dela, da v bistvu Dylan režira in dramaturgijo posnetka in, ne vem, prizora, ne, recimo tam je samo, posnet je samo en moment, kako ima on intervju z enim novinarjem, ne. In to je genialno, ne, ker že sam ta posnetek je
je svoj film znotraj filma, ne, oziroma je zgodba, ki je že zrežirana, čeprav je bila dokumentirana samo, ne. Ja, in pri tem filmu se v bistvu kamera osredotoči pač na svojega glavnega junaka. Ja, in ga skozi sledi, ne. Tako, ti pa si imela v bistvu razpršeno množico svojih Ja, junakov. jaz sem imela malo to idejo, da bi na ta način in sem imela ta vtis, da ne da se vtikam v njihovo zgodbo, ne da probam usmerjati, kaj bojo povedali, kaj bojo naredili, ampak da jih sam sledim. In ker mi je bilo fascinantno njihov vsak dan v bistvu. Kako so oni že od zjutraj naprej z inštrumentom povezani, takoj se usedejo z inštrument, vadijo ali pa ga primejo roko, kakorkoli. Cel dan je prežet z glasbo, no, in večer in pol do jutra in ne. Dajmo mogoče še toliko povedati. Seveda govoriva o slovenskih glasbenih ustvarjalcih, ampak ti jih nisi šla delu, ja, ampak ti jih nisi šla recimo iskati v, ne vem, glasbeno akademijo ali pa v kateri drug prostor v Ljubljani, ampak se je pač izkazalo, da si morala slediti v bistvu na različne konce sveta. Ja, to je... To, da pač odkriješ ljudi, ki so slovenske gore list, v bistvu pomeni, da moraš iti kar marsikdaj tudi v tujino oziroma prečkati meje svoje države. Ne? Ja, mislim, to je, kar se tiče jazz glasbe, je to normalno, ker tukaj nimamo akademije, ne, za jazz. In potem se vsi resni odločijo, da bojo študirali od zunaj. Najbolj priljubljene opcije so te bliže, Graz, Linz, Celovec, ne, pol pa tudi Dunaj, pa Berlin. Ne, in v New York je pa ena taka vizija, ki jo vsak, no, nekako, ki se z jazzom ukvarja, tja stremi, no. Zdaj, ali bi tam živel, ali je tam sam navdih, ali so tam ljudje, s katerimi hoče sodelovati. V glavnem New York je ena taka, ja, popek, ne, kar se tega tiče. New York, pa ne nazadnje Amsterdam, pa ne nazadnje Dunaj. Zdaj pa si jaz pač v svoji bujni domišljiji predstavljam, da si imela 100-člansko ekipo in da si imela tono neke opreme in da si imela precej logističnih težav za to, da si vse skupaj pač zorganizirala in predstavljala naokrog po svetu, ali je bilo kako drugače? Ne, v bistvu glih zaradi tega, ker sem jaz hotela čim bolj naravne odzive njihove in spontanost ujet, sem v bistvu hotela imeti čim manjšo ekipo, zaradi tega, da ne bi posegali toliko v okolje in dogajanje. Ne. Ker potem se vsi ustrašijo tiste kamere, ne, in ne dobiš tega efekta. Saj so se navadili že med snemanjem jam sessionov, ker smo jim skozi tam težili, ne. Ampak pol so pa, in smo v bistvu, potem, ko sem našla snemalca, s katerim res sva se ujela, no, to je Janez Tocin. On je vsega hudega vajen, ker je že posnel veliko dokumentarcev, tudi, ne vem, Everest za Davotom Karničarjem je smučil in plezaril in tako, pa Zemo Kugler je snemal. No, v glavnem, in midva sva se ujela, ne. In potem sva v bistvu večino časa sama hodila okoli. Te intervjuje, ki povezujejo, jaz nisem hotela imeti talking heads v filmu, ampak pač se ne moreš temu izogniti, če ni neke naracije že vnaprej narejene. In oni pripovedujejo zgodbo s svojimi izseki iz intervjujev. In te intervjuje smo delali, v bistvu je bila luč, pa kamerman, pa dva celo, pa mogoče celo trije, pa tonc, pa še kdo zraven. V glavnem nas je bilo kar ene tako od 6 do 10, ne, prisotnih. Pol te, ko sva pa v New York šla, pa v Amsterdam, to sva bila pa sama, no, tako za vse. In tle pa je tudi prišla na dan improvizacija najna, ne, kako. Se me zanima, mislim, kakšen del si ne nazadnje sploh uspela vnaprej načrtovati? Mislim, vedela si, s katerimi glasbeniki se boš pogovarjala, ampak naprimer, če greva v New York, ko si pristala na letališču, ali si točno vedela, kam bo potem sledila tvoja pot, ali si pustila, da te New York, ne vem, svojim ambientom, atmosfero pocuka za rokav in ti sam reče, tukaj posnavimo ta kader?
V bistvu sem bila že velikokrat v New Yorku in je to eno od ljubih mest, v katere se stalno vračam. Tako da sem malo že vedela, kje približno, mislim, vedela sem, kje se jazz scena dogaja, kjer so tisti klubi, v katere bi šla snemati. In potem sem se jaz pač povezala takrat, kar se je zgodilo v času snemanja, je to, da je se Pukl, ki je živel že 10 let na Dunaju, se je v bistvu takrat odločil, da se bo pa zdaj preselil v New York, glih v času snemanja. In sem si rekla, krasno, da je super. Ne? In je tam živel že Igor Lumpert, saksofonist, tudi že 10 let v New Yorku, in Žante Tičkovič pa 2 leti zdaj tako prav študiral. In sem imela 3 ljudi tam. Malo sem čakala, da bi še kdo prišel tako kot na obisk, ne, da vidimo, kako pa je to, ampak v bistvu ne moreš vsega zorganizirati na ta način. In je bilo hecno, no. Mislim, ker se veliko naključij zgodi. Recimo to, da... Recimo, da meni... Ti ni šlo na živce to, da vam je Obama preprečil snemanje. Ja, to. Ja, v bistvu smo snemali Igorja Lumperta v Brooklynu, nasprot vis-a-vis tega vsega lepega skylina Manhattana. Tam Battery Park ima pristajališče za helikopterje in pač, ker je zraven ZN, ne. In kar naenkrat mi vidimo helikopter, mislim, slišimo ga najprej, ker smo imeli slušalke in Igor je tam nekaj razlagal in ga slišimo helikopter in reče, Janez, ne, daj to, ne moramo več, bomo počakali, da gre mim, in ni hotel mim in je bil skozi nad nami in pol, okej. In pol se nam približata gospa v obleki in gospod visok, tako pripeto bareto, karkoli že. In da kaj mi kle delamo, ne? Zakaj imamo slušalke in zakaj smo kaj obrnjeni in snemamo in proti, ne. In da nič, da film snemamo, ne? Da on je glasbenik, se ima saksofon zraven. In da to pa ne, da prosim, če ugasnete. In mi nismo vedeli, kaj je, ne? Helikopter še vedno nad nami. In potem ona dva nas prosta, da če se odstranimo, da lahko gledamo, ne, sicer enjoy the show, it's a big day. In jaz, kaj pa je, ne? Ja, president is landing. In je Obama prišel, sta 2 ogromna, dva aviona z propelerji helikopterja, no, na pol črna, pristala drug za drugi, mislim, res šov, ne. Ampak to je scena, ki je izpadla iz filma, ne, v končni fazi, ker ni prostora za vse in v montaži je bilo konc te improvizacije. Tam moraš jasno vedeti, kaj se dogaja, ne. V bistvu je to, nisem zajela cele skupnosti in ta film nikoli ni hotel biti neka antologija slovenskega džeza ali pa kaj, čeprav verjamem, da si, mislim, močno sem prepričana, da si zasluži džez in umetniška skupnost v Sloveniji kaj tacka, ne, ali dokumentarne portrete ali kakorkoli, ne. Tako ta film je v bistvu res en tak vzgib moj, ne, čist je res avtorski, no. Veš, kaj me samo še zanima? V kakšnem smislu so pravzaprav ti fantje in dekleta slovenski? Mislim, ko poslušaš njihovo glasbo, kaj je tisto slovenskega, kar lahko pač ven razbereš in pobereš? Če je to sploh razvidno, glede na to, da jih je kar množica razporejenih po svetu. Ja, v bistvu ni nujno, da vsi to počnejo, ampak nekateri se zavedajo teh svojih korenin in jih, ali pa kulture, no, domače, in jo vpeljujejo v glasbo skozi neke etno mogoče momente, ali ritme, ali sam feeling. Eni to delajo, ne? Drugi pa pač ne vidijo v tem smisla in grejo za nekim svojim izrazom, ki pa bolj bazira na tem, ne vem, na tej afroameriški poziciji džeza, ne. Tako da, mislim, ja, govorijo pa o tem v filmu, ker je to pomembno, da če, to se tudi drugim glasbenikom, v bistvu tem njihovim mentorjem, ki smo jih uspeli
prepričati, da sodelujejo v filmu. Imamo ene par res vrhunskih, oziroma trenutno so to eni od najboljših glasbenikov v jazzu na svetu, jih imamo v filmu. Ne. Bi pa seveda vse povabila na ogled filma. No, sej, jaz sem v bistvu zato, da pač tukaj narediva piko ali pa potegneva črto, pa naj se potem izteče jutri v Kinu Dvor. Jutri je premiera ob 9. zvečer, potem bo pa še pač film se vrtel v mali dvorani Kino Dvor. V nedeljo bo pa ob kulturnem dnevu projekcija še ob 11. dopoldne. 8. februarja. Okay. Ja. Kam pa tebe poti vodijo potem? Po premieri. Po tem dokumentarnem filmu. Po dokumentarnem filmu. Jaz pogledujem se z idejami. Mene zelo zanima res ta avtorski dokumentarec. Se mi zdi, da obstaja, imam veliko tematik, ki bi jih lahko na ta način posnela. Slutam pa tudi, da z jazzom še nisem zaključila v bistvu. No. Imam še par stvari bi rada, ki mogoče niso toliko prišle do izraza v tem filmu in bi se posvetila v drugem filmu, recimo. No, meni osebno bi zelo veselili, če bi lahko tvoje delo tudi v bodoče predstavljali na Delovi spletni strani, pa v časopisu, pa vse povsod naokrog. Tudi mene. Ja. Tako da najlepša hvala, Tina, pa uživaj jutri. Hvala, Maja. Vabljena. Hvala lepa.